Dobar dan. Poslanci koalicijskih strank SDS, Nova Slovenija in SMC so nedavno v parlamentarni postopek vložili predlog novele zakona o organizaciji in financiranju vzgoje in izobraževanja. Predlagajo, da država zagotovi 100% sredstev za obvezni program in 85% sredstev za izvajanje razširjenega programa v zasebnih osnovnih šolah. Opozicija kljub dejstvu, da se s tem uresničuje odločba ustavnega sodišča, predlogu nasprotuje, saj meni, da gre za napad na javno šolstvo. Predlog novele zakona, s katerim bi uredili področje financiranja zasebnih osnovnih šol, je bil v parlamentu vložen že večkrat, a nikoli ni dobil zadostne podpore. Koalicijskemu predlogu, ki so ga poslanci nedavno vložili v parlamentarni postopek, nasprotujejo v opoziciji, saj menijo, da je zakon slab za državljane. Vsak starš ima pravico, in prav je, da ima to pravico, da svojega otroka vzgaja v skladu s svojimi prepričanji. Ni pa, in to je pa zdaj pa že skoraj 40 let praksa Evropskega sodišča za človekove pravice, ni pa potrebno te pravice staršev državi financirati. Država trenutno obveznim programom zasebnih osnovnih šol krije 85% sredstev, v noveli zakona pa je predvideno 100% financiranje. Pikalo meni, da je to napad na javno šolstvo. To so darila zasebnikom. Marsikdo bi se šel v podjetništvo na ta način, kot se ga gredo oni, torej, da bi iz davkoplačevalskega denarja bil financiran v 100%. In mislim, da je to narobe. Prav ta predlog, ki ga kritizirajo v opoziciji, prinaša enakopravnost. Predlagatelji so novelo zakona vložili s ciljem uresničiti odločbo ustavnega sodišča, ki je decembra 2014 odločilo, da je različno financiranje osnovnošolskih programov javnih in zasebnih šol neustavno. Tako zasebne kot javne šole izvajajo ta javno verificiran program, tako da v tem smislu ne sme biti nobenih razlik in to je tudi ustavno sodišče ugotovilo, na nas poslancih je pa zgolj naloga, da to spravimo v zakon. Temelj odločbe ustavnega sodišča je prav na zagotavljanju enakosti. Državni zbor naj bi ugotovljeno neustavnost odpravil v roku enega leta od objave odločbe leta 2016, a se to še ni zgodilo. Ne vidim prav nobenega razloga za kakršnakoli nasprotovanja, da do te implementacije ne bi prišlo, ker odločba ustavnega sodišča je jasna. Tudi v stranki SDS so sporočilo ustavnega sodišča razumeli in v preteklih letih že večkrat predlagali spremembo zakona, vendar je leva politika zaradi ideoloških vzgibov njihove predloge vedno zavračala. Ne razumejo tega, da ne gre za financiranje zasebnih šol, temveč gre za financiranje programa, ki ga imajo otroci pravico izobraževati. Torej, gre za financiranje otrok. S predlogom novele se odpravlja diskriminacijo tistih staršev in otrok, ki obiskujejo zasebne osnovne šole z javno veljavnim programom. Koalicijski partneri bodo to rešitev podprli z željo, da čim prej stopi v veljavo, saj za spremembo zakona po njihovem mnenju že skrajni čas. V Sloveniji so v sredo ob 4636 PCR testih potrdili 597 okužb z novim koronavirusom, kar je 12,9% delež pozitivnih. Hospitaliziranih je 450 covidnih bolnikov, 123 jih je na intenzivni negi. 4 bolniki so umrli, 45 so jih odpustili iz bolnišnic. 7-dnevno povprečje števila okužb se je spustilo na 494. Kot je dejala Bratuša, je vlada v sredo še za 30 dni podaljšala epidemijo na območju celotne države. Glede na trenutno epidemiološko situacijo, ki se zboljšuje, pa je odločila, da so izpolnjeni pogoji za rumeno fazo in v skladu z mnenjem svetovalne skupine pri Ministrstvu za zdravje dopolnila načrt sproščanja ukrepov. Za naslednjo zeleno fazo velja pogoj, da mora število okužb v zadnjih 7 dneh pasti pod 300. Omejitev vezanih na število hospitaliziranih pa za to fazo ni. O prejemu različnih odmerkov cepiva proti COVID-19 je možnost blagih do zmernih stranskih učinkov po drugem odmerku nekoliko višja. Izhaja iz začetnih ugotovitev raziskave Oxfordske univerze o kombiniranju cepiv proizvajalcev AstraZeneca in Pfizer-BioNTech.
Ugotovitve o vplivu na odziv imunskega sistema medtem še niso znane. Medtem, ko ugotovitve glede vpliva na imunost še niso znane, napovedujejo jih v nekaj mesecih, pa so bile danes v reviji The Lancet objavljene začetne ugotovitve v povezavi s stranskimi učinki. Gre za simptome, kot so mrzlica, utrujenost, glavobol in bolečina v mišicah. Vsi ti simptomi so sicer trajali krajše obdobje in drugih varnostnih tveganj niso zaznali. Možno bi bilo sicer, da bi bili stranski učinki v primeru mlajših udeležencev še pogostejši. Zelena transformacija je prihodnost mobilnosti in obnovljivih virov energije. Slovenija svoj energetski sistem že postopoma preoblikuje. Med vsemi proizvajalci električne energije pa je ključni nosilec zelene transformacije fotovoltaika. Zelena transformacija je edina pot do čiste prihodnosti. Ne samo pri nas, ampak tudi v drugih evropskih državah in po svetu je po mnenju mnogih strokovnjakov potrebno vse več pozornosti posvečati zeleni prihodnosti. Za okrevanje po COVID-19 so v središču načrta Evropske unije tudi energetske transformacije, ki so prihodnost obnovljivih virov energije v Sloveniji. Veliko izzivov prihaja pred slovensko energetiko v naslednjem obdobju. Jaz mislim, da bo obdobje naslednjih nekaj desetletij ključno obdobje preobrazbe slovenske, pa ne samo slovenske, tudi evropske in upam, da tudi svetovne energetike v smislu brezogličnosti oziroma zmanjševanje ogličnega odtisa in posledično povečevanje trajnostnih pa tudi obnovljivih virov energije in seveda tudi električne energije. Med drugim je tudi epidemija opozorila na potrebo podpornosti sleherne države, predvsem, ko govorimo o preskrbi z energetiko in električno energijo. V Sloveniji bodo po besedah ministra ostali ključni cilji, ki so vezani na oskrbo energije. To so varna, zanesljiva, trajnostna in konkurenčna energija v tej državi. Zdaj, to so zelo med seboj tudi nasprotujoči si, cilji nekje so si celo kontradiktorni, vendar moramo vse štiri upoštevati, ko gremo konkretno snovati in začrtati prihodnost slovenske energetike. Minister Vizjak je izpostavil, da je potrebno pozornost preusmeriti tudi na druge cilje, kot je na primer zanesljivost oskrbe virov. Z nekaterimi obnovljivimi viri, kot so veter ali sonce, ne moremo shajati, saj niso konstantno na voljo. Seveda se moramo zavedati teh hip in se moramo zavedati tudi kompleksnosti potem tehničnih rešitev, da potrebujemo zraven še hranilnike. Zdaj, kar se dnevnih hranilnikov tiče, je zadeva nekoliko enostavnejša. Seveda je pa še velika neznanka, saj cenovno dostopna sezonska hramba te energije. V Sloveniji si po besedah Vizjaka želijo dolgoročno nadaljevati z jedrsko opcijo, sintetičnim plinom in vodikom, ki ima že sedaj pomembno vlogo. Med vsemi proizvajalci električne energije je fotovoltaika ključni nosilec zelene transformacije. In na kopnem je fotovoltaika številka ena oziroma edina, ki je konkurenčna in edina, ki bo trajnostno energetiko torej bila nosilec prenove. Fotovoltaika je postala nesramno poceni in se še ceni. Omogočila bo trajnostno elektrifikacijo, ne samo elektrifikacijo, temveč tudi konkurenčno proizvodno goriv. Na vladi se sedaj sprejemajo ukrepi, s katerimi bi podjetja in lokalne skupnosti spodbudili k boljši zeleni prihodnosti. Slovenija svoj energetski sistem sicer že preoblikuje. Svetovni gospodarski forum namreč je Slovenijo po indeksu energetske tranzicije uvrstil najvišje med državami jugovzhodne Evrope. Občina Rogaška Slatina je danes s cestnim podjetjem Ptuj podpisala pogodbo o nadgradnji čistilne naprave s podjetjem Vog Celje pa pogodbo o gradnji kanalizacije v naselju Prnek. Vrednost obeh naložb znaša 2 milijona evrov, iz Evropskega sklada za regionalni razvoj in državnega proračuna pa bo občina prejela 1,1 milijona evrov. Kar se tiče pa področja ekologije, pa je znano dejstvo, da smo leta 2003 v Rogaški Slatini zgradili čistilno napravo za 9000 populacijskih enot, kot sem že omenil, skupaj za občini Rogatec in Rogaška Slatina. V naši občini pa imamo še dve čistilni napravi in sicer v krajevni skupnosti Kostrivnica za 200 populacijskih enot in pa v krajevni skupnosti Sveti Florijan za 150 populacijskih enot.
Zaradi potreb v teh zadnjih 20 letih, ki so nastale, smo se odločili, da nadgradimo čistilno napravo v Rogaški Slatini in sicer za 3500 populacijskih enot. Celoten projekt pa je razdeljen torej na dva sklopa in sicer prvi sklop zajema izgradnjo 180 kubičnega bazena za torej 3500 populacijskih enot z sistemom za degradacijo blata. Torej, ta sklop se nanaša na potrebe vseh šestih občin soustanoviteljic javnega podjetja OKP Rogaška Slatina. Gre torej za nadgradnjo, predvsem tudi za potrebe dehidracije blata, kar je danes verjetno poveste težava po vsej državi. Drugi sklop pa je vezan samo na občino Rogaška Slatina in dopolnjujemo aglomeracijo Rogaška Slatina za izgradnjo kanalizacije v naselju Prnek v dolžini 1906 metrov. Na novo se bo priključilo 94 prebivalcev. Razveseljiv podatek pa je, da bomo znotraj te aglomeracije povečali priključenost občanov na čistilno napravo v Rogaški Slatini iz 96% na 98% priključenost v Rogaški Slatini. Želel bi na tem mestu sporočiti, da bomo kot izvajalec prvega sklopa dela izvedli primerno, kvalitetno, strokovno in pravočasno. Ocenjujem, da z tem podpisom pogodbe nadaljujemo pomembno delo z občino Rogaška Slatina. Naše podjetje Vod Celje je bilo izbrano kot izvajalec na drugem sklopu izgradnje kanalizacije. Gospod župan je že povedal, naše delo je vredno približno 160 tisoč evrov bruto, mislim, da celo nekaj manj. Seveda se bomo pa isto, kot je že naš kolega povedal, potrudili za maksimalno kvalitetno izvedbo, pa tudi, da bomo roke seveda ujeli, tako so predvideni. Danes in jutri bo pretežno oblačno z občasnimi krajevnimi plohami in kakšno nevihto. Poglejmo, kakšno vreme napovedujejo vremenoslovci. Danes bo spremenljivo do pretežno oblačno. Sprva bodo predvsem v južni Sloveniji pogoste krajevne padavine, ki bodo dopoldne prehodno ponehale. Sredi dneva in popoldne bodo tudi drugod nastajale krajevne plohe in tudi kakšna nevihta. Najvišje dnevne temperature bodo od 14 do 19 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno oblačno, nastajale bodo krajevne plohe in posamezne nevihte. Jutranje temperature bodo od 6 do 12, najvišje dnevne od 13 do 19 stopinj Celzija. Hvala za pozornost, drage gledalke, dragi gledalci. Preživite čim bolj prijetno popoldne in se nam pridružite tudi ob 17. uri. Lepo pozdravljeni.